Iskreno nisem imel pojma, kaj me čaka. Nisem tudi kaj veliko vedel v banki sami, kako to poteka, ampak sem pa vedel, da se veliko ukvarjam s podatki, da je to nekaj, kar me zanima in sem šel in samo modeliranje, statistika in zato sem šel v to. Prvi začetki so bili zelo nekorporativni, totalno nasprotje, kaj so mi ljudje rekli, kako bo tam. Še ena stvar je pa meni najljubša v resnici, so pa te neformalni brainstormingi, ki se sam zgodijo. Ko sem prišel na banko, nisem vedel, da bom tako dolgo ostal. Delo s podatki je na NLB lahko zelo zanimivo. To je svet priložnosti. Zate, ki si rad del velikih zgodb, soustvarjaj prihodnost z najsodobnejšimi tehnologijami in naprednimi rešitvami. Razvijaj se v okolju, ki je vedno v koraku s časom in prepozna tvoj doprinos. NLB. Kariera za vse, kar si. Lepo pozdravljeni v novi epizodi podcasta Metro minutke, v kateri bomo bolje spoznali zakulisje dela v NLB, skozi oči zaposlenega, ki soustvarja prihodnost bančništva. Z nami je Gregor Vaudi, podatkovni znanstvenik, ki se vsak dan ukvarja z vprašanji, kako podatki pomagajo razumeti tveganja, sprejemati boljše odločitve in razvijati pametne rešitve za uporabnike. Gregor nam bo zaupal, kako je prišel v bančništvo, kaj ga je pritegnilo k NLB in zakaj meni, da je to odlična karierna izbira, še posebej za mlade, ki jih zanimajo tehnologija, analitika in razvoj. Gregor, lepo dobrodošel. Dober dan. Bi nam povedal mogoče za začetek, kako si se pravzaprav sploh znašel v svetu bančništva? Ja, mislim, da je to bilo povsem po naključju. Jaz sem svojo kariero, pa že med študijem, času študija, začel na Inštitutu za strateške rešitve, kjer smo imeli več projektov z bankami. Eden od njih je bil tudi NLB-ov muzej bančništva, zdaj NLB Muza. Tako da sam smo ustvarjali vizualizacije, statistične analize in to je skozi čas preraslo v to, da bi sem si želel delati z podatki na dnevnem nivoju, pa sem se za to odločil kot nadgradnjo svoje kariere, da poskusim v bančnem svetu. Iskreno nisem imel pojma, kaj me čaka. Nisem tudi kaj veliko vedel v banki sami, kako to poteka, ampak sem pa vedel, da se veliko ukvarjam s podatki, da je to nekaj, kar me zanima in sem šel in samo modeliranje, statistika in zato sem šel v to. Kaj pa te je pritegnilo prav k NLB? A si imel mogoče tudi kakšne druge možnosti? Mogoče zgolj dober timing, ker sem v tistem času, ko sem iskal, se je bilo to odprto mesto, imel sem določene kolege, ki so bili tam, pa so imeli dobro izkušnjo, tako da bi rekel, da dober timing. Ali pa usoda. Mogoče tudi. Pa si imel, preden si začel, mogoče kakšne pomisleke ali pa predsodke glede bančništva? Pa ne bom rekel, da so bili predsodki, ampak mogoče družba kot taka ti da določene zadeve v glavo, kakor so pač korporacija, NLB je korporacija, v katero in se moraš zavedati, v kaj greš. Jaz sem imel samo željo delati s podatki, se naučiti, delati z velikimi količinami podatkov in zaradi tega mi ni bilo ostalo toliko važno. Kaj pa si recimo tako, preden si začel, kako si predstavljal to delo in kako je zdaj v praksi? Točno tako, kot sem si predstavljal. Ne, res. Na začetku nisem vedel, kaj se spuščam. Zelo malo bančnega znanja, bom tako rekel, sem imel, ko sem prišel, pa zelo veliko statističnega, pa tudi programerskega znanja, ki je del mojega vsakdanja. In pol sproti sem se nekako našel v tem tveganjih banki in meni to zelo ljubo, tudi pol, ko se učiš dodatne izobraževanja in to. Nekako moram reči, da sem se kar našel v tem, zato tudi še vztrajam tukaj. Nisem pa imel nekih začrtanih poti, da bi zdaj mogel pa točno v NLB-ju delati. Se mi pa vedno zdela zanimiva stvar. Kakšen vtis pa je nate naredil NLB kot delodajalec?
Pa ko se spomnim tistih začetkov, bi lahko rekel, da je bilo zelo lepo. No. Prvi začetki so bili zelo nekorporativni, totalno nasprotje, kaj so mi ljudje rekli, kako bo tam. Tako da to me je res pritegnilo. Ampak odnosi, no. Odnosi med zaposlenimi, bi rekel, tudi ta prva relacija do šefa, zelo dobra, pa vsi so bili željni pomagati, prijazni. Tako da ta del me je zelo presenetilo. Se mi zdi, da včasih nam okolica kar malo da neke predsodke, ki pravzaprav niso utemeljeni in potem, ko prideš tam, šele vidiš, da je čisto drugače. Absolutno. Družba kot taka nam da neke miselnost, ki je mogoče zastarela malo, ki ni več aktualna in to se mi je na mojem osebnem primeru res izkazalo kot tako. Je pa res, da moraš znati ločiti med kakšna so tvoje pričakovanja. Zelo je pomembno, s kakimi pričakovanji greš v vsako karierno odločitev. No. Ja, se mi zdi, da nasploh tako že beseda korporacija ima kar en tak negativen prizvok, pa v resnici je lahko delo zelo zabavno. Ja. In zelo atraktivno, veliko izzivov. Meni je zelo všeč. Kako bi pa nekomu, ki ni iz bančnega sveta, razložil, kaj pravzaprav počneš? Zdaj, jaz sem v sektorju tveganj in kjer se ukvarjamo z različnimi tveganji. Zdaj, mogoče najbolj enostavno za povedati je na primeru in banke v osnovi njena obrt je, da prodajo kredite. A ne? In to je potem tveganje za banko, če se ta kredit ne vrne. Tako da mi operiramo z eno metriko, ki se ji reče ta verjetnost neplačila. To pomeni, da stranka ne bo zmožna vrniti kredita. In zdaj to lahko merimo na 3 različnih. Prvo je, ko se odobri kredita, ne? In pol čez cel njegov kredit moramo spremljati, kaj se dogaja s to stranko. Recimo, a je stranka zamuja z svojimi obroki, a stranka prejema svojo plačo, a je stranka reden plačnik. Vse te zadeve to se zbira in potem na podlagi analiz statističnih modelov probamo prirediti neko številko, neko številko, ki nam pove, kakšna je verjetnost, da bo ta stranka, se bo tej stranki zgodil verjetnost neplačila. In če je ta verjetnost neplačila malo večja, kaj banka naredi v tem primeru, je, da poveča svoje rezerve, se pravi, da se nekako zasiguramo v primeru, da je dogodek do neplačila dosti večji. To je ena stran, pol pa zelo povezano z drugo stranjo je pa ta makroekonomski pogled, mogoče malo bolj makro pogled, ki pa isto zelo pomemben, je pa bolj to, da mi z temi rezervami upravljamo glede na makroekonomske spremenljivke. Se pravi, kako se bo gibal GDP z nekimi prediktnimi modeli, želimo pogled v, kaj se bo dogajalo z različnimi scenariji, kaj se bo dogajalo z GDP-om, če se zgodi nekaj in kako to vpliva na končno bilančno vsoto in pa tudi najbolj pa na te rezerve oziroma rezervacije. Ja, zveni zelo tako, v bistvu dinamično, ker si predstavljam, da ima vsaka stranka nek svoje zakonitosti in zdaj to bi bilo zelo bi to bi potekalo ful časa, če bi to ročno delali. No? Zato kaj je ideja tukaj je, da to delamo z pomočjo statističnih modelov in to naredimo zelo hitro in zelo velikrat in s tem spremljamo naš kreditni portfelj. Je pa to zdaj 1/10 vseh tveganj, ki jih imamo v banki, tako da sem se tudi specializiral za eno in zelo poenostavil zadevo. To zadeva postane zelo kompleksna, ko dodamo kupe drugih abstraktnih pojmov še zraven, tako da za primer je pa se mi zdi, da čisto dovolj. Ja, se mi zdi, da si čisto tako povedal, da si znamo predstavljati, kaj počneš. Kako pa vidiš svojo vlogo v neki širši sliki banke? Pa jaz bi rekel, da so tveganja en ključen del. Zdaj pa sama beseda tveganje je za vsakega posameznika zelo specifična. Pojem tveganja so zelo abstraktni. Vsak se obrne na svoj občutek, ko sliši besedo tveganje in pa se po svojem občutku obravnava svoje to tveganje, do katerega je izpostavljen. Tako da pri tveganjih bi rekel, da so treba imeti zelo jasne definicije, kaj je to tveganje in kako si temu izpostavljen in na kak način ga lahko se zavaruješ pred tem tveganji. Tako da zato mislim, da je tveganje v banki zelo pomembno. Treba je, da mora biti analitično,
ker drugače ne gre. Je pa pojem zelo abstrakten in se hitro zmedemo, da svojim lastnim občutkom damo prednost kakor številkam, no, ker smo tako naredi. Ja, si pa predstavljam, da v enem takšnem poklicu so potem res številke dosti bolj pomembne. Absolutno. In je zato pomembno, da imaš tudi to znanje. Številke, ta abstraktni svet, matematični abstraktni svet, pretvoriti v opremljive številke, s katerimi si ljudje lahko predstavljajo oziroma lahko delajo pomembne odločitve v korist banke oziroma vsakega posameznika. Kako bi pa opisal dinamiko v vaši ekipi? Jaz bi rekel, da je mogoče malo specifična, zato ker vseeno smo ta neka zmes med IT pa vsebino, ker moramo poznati in vsebino in moramo znati programirati, a ne? In potem pride do tega, da pač tudi sam statistični model zelo težko delata dva naenkrat in je to bolj, se pravi, da je zelo projektno delo. Dobiš nek model za narediti in ta model je treba pripeljati do konca. Je pa to veliko pogovarjanja z deležniki, z tisti, ki bojo uporabljali statistični model, z nami med kolegi v oddelku, kako ta model design, mi temu rečemo, je kako pripraviti, na kak način bomo model naredili oziroma ga implementirali in pa še ena stvar je pa meni najljubša v resnici, so pa te neformalni brainstormingi, ki se sam zgodijo. Se pravi, nekdo začne malo risati po tabli, pa se zbere par ljudi zraven, pa začnemo gruntati o problemu in tako na nek način rešujemo te zelo male probleme, ampak pa se to preredi v veliko rešitev oziroma veliko idejo, kako se rešiti določene probleme. Tako da na tak način se povezujemo v največjih organizacijah. Jaz si predstavljam, da pri enem takšnem delu je v resnici kar pomembno, da ste povezani, da se razumete, da... Ja, in jaz mislim, da tukaj damo tudi velik poudarek pri zaposlovanju, da je ta fit v skupino zelo pomemben, da nimamo nekih posameznikov, ki ne bi pasali v oddelek. Tako da, ja, temu damo velik poudarek tudi pri zaposlovanju. Ja, ste verjetno ravno zaradi tega lahko bolj učinkoviti? Ja, absolutno. Dejstvo je, da del tega deljenja znanj damo tudi na standardizacijo, kjer ljudje morajo delati po nekih navodilah, da smo lahko učinkoviti. In če nekdo ni čist iz osebnostnih razlogov pripravljen na take kompromise, potem je to lahko težava. Kako dobro pa lahko vzdržujete neko ravnovesje med zasebnim in službenim življenjem? Jaz bi rekel, da je to odločitev vsakega posameznika. NLB pri temu zelo podpira, je družini prijazno podjetje. Na koncu dneva v našem delu je stvar zelo jasna. Stvar mora biti končana in ko je končana, je to narejeno in potem gremo na neko novo stvar. Tako da jaz bi rekel, da je ta life-work balance, kako se temu zdaj reče, popularno, je zelo dober, je pa dosti od tebe samega odvisno, kako si to postaviš. Ja, jaz mislim, da je to tako pri vsakem poklicu, da je lahko pač, da je največ odvisno potem od posameznika. No? Slišim pa, da NLB kot tak zelo podpira tudi neko zasebno življenje. Ja. Kako pa NLB podpira oziroma vas spodbuja pri neki inovativnosti in kreativnosti? Spet pridemo do tega, da je moje delo zelo tako kreativno, ampak v mogoče bolj matematičnem svetu, ker se to ne pozna na koncu. Ampak mi imamo problem za rešiti in ta problem lahko rešimo na kakršenkoli način želimo, dokler upoštevamo smernice od Evropske centralne banke in pa od nekih naših regulatornih zadev, ki nam dajo regulatorji. Tako da jaz sem ful dovzeten za to, da je delo novo, inovativno in da ga rešimo na malo drugače, kot smo ga rešili drugače. Ne maram teh suhoparnih istih stvari ponavljati. Vedno hočem nekaj izboljšati, nekaj avtomatizirati in to je neka taka vrednota, tako je rekel, našega oddelka, ko se res trudimo, da bi zmanjšali suhoparno isto delo
na vseh koncih banke. No. Mislim, vseh koncih tveganj. Je potem vedno pestro. Ja, seveda, zaradi tega je vedno pestro. Je pa res ena stvar, no, mogoče tukaj, veliko nas ni prišli direkt iz bančništva, ker je vse to znanje statistike in programiranje toliko specifično, da smo mogli, da vzamemo rajš tak kader in potem naučimo bančništva. Je pa tu proces, učni proces, ki v vsakem letu dobi, jaz sem zdaj 4 leta na NLB-u, pa lahko mogoče rečem, da nekaj vem, ne pa veliko, ampak ta proces vsebine je zelo pomemben pri delanju tudi naših analiz in vsega skupaj. Kako pa si tekom teh 4 let zrasel? Pa jaz bi rekel, da zelo. Spomnim se, da ko sem prišel na NLB, nisem ne delal s podatki vsak dan, nisem naredil niti enega statističnega modela, zdaj pa vidim, kako suveren sem v predajanju znanja, v tem, kako iz tega abstraktnega matematičnega sveta lahko dovolj hitro povzamem nekaj, da lahko predstavim našemu vodstvu. In to je ena od takih specifik, kot je lahko, kjer mogoče, da moram reči, v NLB-ju zelo dobro naučijo, zato ker moraš biti pripravljen te abstraktne pojme prevesti na način, da te bodo ljudje razumeli. Kako bi pa rekel, da NLB podpira neko nadgrajevanje znanja? Imate tudi kakšna izobraževanja? Spet, v največji meri si odvisen samo od sebe. NLB ima svojo izobraževalno platformo, ima nek program talentov, pošilja na razne, tudi nas pošilja na razne konference, ki so v naši branži, tveganjih in statistike. Tako da, je pa zelo tako, da če si samo inicijativen, če pokažeš interes, da te nekaj zanima, se bo banka potrudila pa ti omogočila, da greš na te zadeve. Kako pa poteka neka predaja znanja? Zdaj si omenjal bolj neka formalna izobraževanja, imate tudi kakšna neformalna neke priložnosti, kjer si lahko v ekipi med seboj predate neko znanje? Pa to smo se že mogoče malo prej dotaknili teh neformalnih brainstormingov, kjer jaz na nek način še vedno trdim, da je to najboljši prenos znanja, kjer se mogoče tudi na koncu, ko rešimo problem, se vzame še dodatnih par minut in se pove, kako to deluje, kako banka deluje, na kak način. In to mislim, da je tudi meni najbolj pripomoglo k temu, da sem spoznal banko, da razumeš, kako banka deluje in na kak način lahko rešuješ te posamezne male probleme. Ker je vedno fajn pogledati, če malo širšo sliko, da lahko vidiš, kaj se dogaja, kako tvoja rešitev pripomore k širši sliki. To imamo tudi neke, tu smo že prej tudi povedali, neke standardizirane postopke, kako onboardinga do tega, da so stvari morajo biti narejene na določenem stilu, da nam to pomaga tudi iz operativnih tveganj, ker smo ljudje in se spreminjamo in Imaš v mislih kakšno posebno situacijo ali priložnost, ki te je še posebej veliko naučila tekom tvoje kariere? Pa jaz bi rekel, vsak dan je taka priložnost in to čisto iskreno mislim, ker trenutno se ukvarjam z zelo zanimivimi zadevami, kako je težko izpostavim en sam dogodek, ker mi je vsaka stvar nekaj doprinesla k mojemu osebnemu in strokovnemu, predvsem strokovnemu razvoju, tako da težko bi samo eno izpostavil. V zadnjih letih je tudi elektronsko bančništvo postalo vse pomembnejše. Kako pa se to pozna pri tvojem delu? Če se vrnemo na tisti primer od začetka, bi lahko rekla, da ta odobritev kreditov, pa če se spet tukaj osredotočimo, ta odobritev kreditov gre spet preko, en del tega odobravanja postopka gre tudi preko našega statističnega modela. Se pravi, da spet moramo biti vključeni v ta proces odobravanja kreditov, kjer pride naš model, statistični model v prepoznavo, ali želimo klientu ponuditi določeno vrsto zneska za določen ročnost. Zdaj, večkrat si že omenil določene sisteme. Kako pa to sploh zgleda v praksi? Je to neka
programska oprema, je to nek... Aha, iz vidika tehnične. Aha. Neko osnovno znanje podatkovnega znanstvenika v tveganjih vzajema poznavanje programskih jezikov, tu sta R in Python kot glavna programska jezika, zraven pa pride tudi SQL za brskanje po bazah podatkov, ampak to je naš orodje, glavno orodje, s katerim delamo. To in pa pol poznavanje vsebine, ki pa jo dobiš na različne načine. Kako pa se spreminja vaše delo zdaj z napredkom umetne inteligence? Se to pri vas kaj pozna? Dotično v tveganjih bom rekel, da ne. Smo zelo konzervativni glede tega, ker ne želimo, da se AI odloča namesto nas. Se pa v NLB-ju sledijo trendom in umeščajo, kjer vidijo priložnost za umeščanje AI sistemov v samo poslovanje. Se nekako potem prilagodijo trenutnemu. Seveda. Jaz mislim, da je to edino pravilno, ker moramo iti korak s časom in če se nekatere stvari lahko poenostavijo, zakaj se ne bi. Kakšna pa je tvoja vizija bančništva v prihodnosti in kakšno vlogo misliš, da bo pri tem igrala NLB? Vizija bančništva v prihodnosti... Pa jaz mislim, da čedalje več bo šlo v digitalizacijo, tako ko se ta trend nadaljuje. Naš del bo stal isto ali pa še mogoče celo bolj pomemben. Je pa dejstvo, da imamo v dobi teh neobank in neosistemov zelo pomembno vlogo. No. NLB kot tukaj nek sistemska banka mora dati to stabilnost v celo regijo in jaz mislim, da to dela zelo dober način. No. Kaj bi pa svetoval nekomu, ki razmišlja o karieri v bančništvu? Predvsem, da pozna svoje želje. Zdaj tako, moraš se zavedati, kam greš. Super je, če greš po izkušnjo. In to je lahko kakršnakoli. Vedi, da te v NLB-ju niso samo tveganja, kjer so zanimiva. Jaz mislim, da je to kupe vrst priložnosti, ki jih lahko NLB ponudi tako za kak drug kader, ne samo za naš, ampak specifično za naš, bi rekel, da je delo s podatki je na NLB-ju lahko zelo zanimivo, če si pripravljen poznati vsebino. No. Ta predpostavka moramo dati tukaj, da moraš poznati vsebino in ta vsebina ne pride kar takoj, no, ker je dosti kompleksna, res je kompleksna in niti ni toliko abstraktno, kolikor je kompleksno, kolikor so kompleksni sistemi in zaradi tega rabiš čas, da prideš noter. No. Ja, je verjetno na začetku potem malo večji izziv se to naučiti, ampak enkrat, ko obvladaš pa... Ja, točno tako. Ja. Zakaj bi rekel, da je delo pri NLB dobra izbira za mlade, ambiciozne ljudi? Zato, ker ponuja ta miks vsega. No? Miks teh izzivov, ki smo jih že danes povedala, in pa to neko stabilnost korporacije, ker banke so tukaj zato, da stabilizirajo trg. In ta miks med ambicioznostjo, kakor imam tudi NLB v načrtu biti ambiciozen, in pa med stabilnostjo, da stabilizira trg, bi rekel, da je ena od ključnih prednosti, zakaj je pa veliko odvisno od vsakega posameznika, pa kje v karieri je. Je pa rekel, bi pa še enkrat lahko ponovim, da vsaka delo s podatki na NLB je lahko zelo zanimivo, če daš čas v čas in pustiš, da se naučiš določene vsebinske predpostavke, ki so lahko zelo težke. Ja, pa kot si že prej omenil, se verjetno za vsakega najde nekaj, tudi če jih zanima kakšno drugo področje. Absolutno. Super. Imaš mogoče za nas še kakšno zaključno misel o delu v bančništvu? Ko sem prišel na banko, nisem vedel, da bom tako dolgo ostal. Mene je osebno zelo potegnilo noter sploh to tveganja in analiziranje teh trendov. Sam osebno uživam v tem, kaj delam. Dejstvo je, da banka, da do mene je in do banke, da si delimo neke vrednote bančništva, vrednote, ki so recimo ta športni del, ki ga NLB zelo podpira in pa še neke druge zadeve. Tako da ja,
meni je to osebno zelo pomagalo in pa še enkrat ponavljam, jaz nisem prišel z zelo malo znanja iz bančništva, pa mi je še vseeno postalo zelo fajn. Ja, to je pomembno. Se mi zdi, da če delamo 8 ur na dan, je to tretjina našega dneva in če se imaš pri tem fajn, je to zelo dobro. Absolutno. Je pa res, da moraš najdeti oziroma se moraš pustiti, da si najden v svojem, da ne rečemo, zelo popularna beseda je passion. Super. Gregor, hvala, da si prišel. Hvala vam za povabilo. Hvala.